Na notranji strani v prvi vrsti Enica, Picador Vita, potem Daisy pod številko 2, 3 Donata DŽ, 4 Anubis in 5 Fitzko AS v prvi vrsti. Drugo vrsto pa tvorita pod številko 6 Apollo in pod številko 7 Prior Right. To so udeleženci te točke sporeda. Poglejmo, kdo bo najbolje poštartal in kakšen bo trenuten vrstni red. Zunanje strani odlično. Mislim, da Mojca Nushol z Fitzko AS, vendar na notranji strani Picador Vita v naletu in Filipič Bojan z Picador Vita prevzema vodstvo. 13. nastop za tega petletnika in ena zmaga v karieri v 12. nastopih. Picador Vita vodi tole dirko, potem pa Donata DŽ na notranji strani ob boku. Sedaj prehaja Fitzko AS na notranji strani Apollo in galop Anubisa. Galop Anubisa, Prior Right pa zadržano tamle na koncu kolone. Seveda nekje se nam je izgubil Daisy, oziroma se je izgubila Daisy, v vodstvo pa še zmeda je Picador Vita, Donata DŽ vse bližje vodečemo, Apollo na tretji poziciji in Prior Right tamle prevzema četrto pozicijo v konkurenci petih. Štartna številka 4, Anubis diskvalifikacija, Anubis diskvalifikacija pod štartno številko 4, v vodstvu pa Picador Vita, v boku Donata DŽ, v ozadju na tretji poziciji Apollo in na četrtem mestu Prior Right. To je prva četverica, z lepo prednostjo Fitzko AS poskuša ujeti tole glavnino štirih in še krok do cilja, v vodstvu Picador Vita, Donata DŽ na drugi poziciji, Apollo na tretji, Prior Right zaenkrat ne more bližje, sicer pa sem prepričan, da bo Slavko Franko pripravil napad na nasprotni ravnini, Apollo s Francem Lovrenčičem na tretji poziciji že pripravlja napad na vodeča dva, kajti ciljna ravnina v komendi je kratka in ni veliko časa za napad, Picador Vita pa še zmeraj v vodstvo letos, ena stop, osmo mesto v Ljubljani, Donata DŽ, Apollo je napadel, Franc Lovrenčič je napadel, tam v zavoju, Prior Right tudi vse bližje, vendar koliko je moči v konjih ostalo, Apollo nekako poskuša zavzeti, Prior Right pa celo v četrto zunanjo pozicijo, sedaj pa ciljna ravnina, kdo bo močnejši, Picador Vita ali Donata DŽ, Prior Right po zunanji strani mimo Apollo je švignil in Prior Right zmaguje tretjo dirko letošnje sezone. Prior Right s Slavkom Frankom zmaguje, odlična naveza, letos 6 nastopov, tretja zmaga in še k temu 3 druga mesta za Prior Righta, fantastična naveza tega štiriletnika, ki izkazuje vrhunsko formo v sezoni, ko bo tudi nastopil v derbiju.